Veš, kako živijo prosilci za aziv v Sloveniji? Jaz ti povem, slabo. Pri nas ne smejo delati. Med begunci so tudi ženske in otroci. Že dolgo niso bili nikje drugje kot v domu. Radi bi šli vsej na izlet. Morda se sliši hecno, vendar bi jim izlet pomenil veliko. Zato zbiram prispevke za njihov izlet. Popestrite jim dolgočas vsak dan. Naj spoznajo lepote naše dežele in dobrosrčnost ljudi. Bodi radodaren in prispevaj za izlet. Prispevaj simbolični znesek. Hvala naprej. V imenu beguncev.